Dober večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Po Trumpu še Šarec. Z današnjimi zaslišanji v parlamentu na temo zaposlovanja Šarčeve prijateljice na Sovi lahko našega Marjana doleti enaka usoda kot Donalda Trumpa, namreč odpoklic oziroma ustavna obtožba. Ni slabo za Luko Dončiča iz Šmarce, kaj ne? Tako mlad v politiki, pa že tako pokvarjen. Vi pa gledate 54. oddajo 3. sezone Faktor na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj in smrt sovražnemu govoru, svoboda narodu. Danes bomo za vas komentirali Šarec ali Črnčec, premier Šarec ali njegov svetovalec za nacionalno varnost, kdo je pravi predsednik vlade. Kdo v resnici vodi slovensko vlado, naš Marjan ali Muri, nam bosta povedala naša stalna komentatorja, Lucija Šikovec-Ušaj in dr. Blaž Mrevle. Dobrodošla. Lucija, Blaž, preden začnemo, predlagam, da si pogledamo en posnetek iz zadnje oddaje Tarča, kjer je Matej Tonin, predsednik Nove Slovenije, tole povedal na temo predsednika vlade. Poglejmo. Spomnite vi Marjana Šarca na tem soočanju? Takrat je govoril, da želi prenesti novo politiko, da je nov svež obraz. In kaj je prinesel? Prinesel je staro politiko v svoji najslabši obliki. Z Damirjem Črnčecem, ki je po moje resnični in pravi predsednik vlade, ker če vi pogledate urnik predsednika vlade Marjana Šarca, to je na vseh dogodkih nemogoče, da kakšno gradivo sploh prebere, tako da dejansko operativo tam pele Damir Črnčec. In tukaj so šli v izrazito vojno kadrovanja vse posod. Nastavljajo svoje ljudi, ukorakajo v državna podjetja kot gangsteri in predsednikom uprave naročijo, da morajo imenovati še dodatne člane uprave. Če tega ne storijo, potem sledijo zelo hitri napadi preko nadzornih svetov in tudi odstavitev. Zanimivo pa je, da nimajo nobenega sramu. Poglejte, postaneš menedžer leta, naslednji dan ti ni več. Tako da v tej vladi smo dobili stare politike v najslabši obliki. Evo, videli smo to izjavo Mateja Tonina. Lucija, kar precej bi rekel direktna izjava za nekega predsednika stranke na nacionalni televiziji. Tisto, kar je mene recimo zmotilo, je to, da je bilo poleg še 5 predsednikov drugih strank, 4 iz koalicije in da nihče ni trzno, ni odreagiral na te Toninove izjave. Kako si ti to razlagaš? Veš kako, da pravzaprav vsi vedo, da nihče od njih pravzaprav ne vlada, ne stranke, ki so v vladi, kaj šele opozicija, da sta Šarec in tudi Damir Črnčec, če že zraven ga dajete, pravzaprav zgolj figuri. Nam vladajo povsem drugi ljudje, ki niso bili izvoljeni na volitvah, ki nikoli ne gredo na volitve, vladajo nam evrokrati iz Brusla, vladajo nam tisti, ki jih Rado Pezdir po mojem največkrat omenja oziroma na katere namiguje. Ta vlada je bolj kot ne nek paravan, za katerem se skrivajo ta veliki posli in dejansko pravi vladarji. Tako da kdo v resnici vlada, ne en, ne drug, ne še Marjan, kaj je Šarec? Ja. Sploh moram zapomniti njegovega imena. Niti Damir Črnčec. Tako da ne verjamemo. Zato so tudi tiho bili. In če si opazil, ni bilo Janše oziroma SDS-a, ni bilo nobenega na tej Tarči, niti iz stranke LMŠ ni bilo nikogar, kar kaže na to, da pravzaprav niso niti tukaj enotni koalicijo, da bi skupaj stopili, a ne šli na televizijo, niti ni opozicija tukaj enotna, da bi bila sposobna skupaj stati pred nekimi TV kamerami. Skratka, k sreči nam ne vlada noben od teh. No, to je moje mnenje. Blaž, kako si ti to recimo razlagaš? Zakaj je po tvoje Tonin izpostavil tukaj Črnčeca kot resničnega predsednika vlade? Misliš, da je to šlo bolj za kakšno osebno budico, da je hotel samo zbost Marjana Šarca, ali dejansko verjame, da ključne odločitve v zakulisju vleče premierjev svetovalec za nacionalno varnost?
Ne, pa sej Matej Tonin je del te lutkovne predstave ali pa najnovejši del te lutkovne predstave s to novo sredinsko pozicijo. Na splošno bi jaz rekel, da dobro, vse to vidimo, da se vsi kar naprej malo bodejo, ne, tako pač to je v naravi naši očitno, ampak jaz bi rekel, da mi imamo predvsem, tako kot je že Lucija povedala, da ne vladata ne Šarec, ne Črnčec. Če že je mogoče gospod Črnčec tako kot nek router, internetni router, na eni strani je povezan z to dejanskimi gospodarji, na drugi strani pa pač lansira terminalu, to je pa pač gospod Šarec navodila. Jaz mislim, da mi države nimamo, mi imamo predvsem veliko paradržave, ki ždi nekje v grmovju. Potem imamo vmes neke simbole države, kot so recimo ustavo imamo, pa enega predsednika republike, nekje imamo pa himno imamo. Potem je pa vse skupaj na drugi strani ena mešanica lutkovnega gledališča in pa otroškega vrtca. Zdaj, problem tega lutkovnega gledališča je to, da vanj vstopajo vedno bolj, bi lahko rekli, narcisoidne, psihopatske lutke, ki pa so vedno bolj vsebinsko prazne. In mislim, da na tem dnu negativne selekcije že tudi ni več veliko za postrgati. Zato pač smo, kjer smo. In verjetno, če bi tako lutkovno gledališče trenutno prodajalo vstopnice, jih po mojem ne bi noben niti kupil. Zdaj, Marjan Šarec je povedal, da sta z Damirjem Črnčecem sodelovala že pred volitvami. A bi se vama zdelo možno, recimo, da bi bil Damir Črnčec tisti, ki je nagovoril Marjana Šarca za vstop v nacionalno politiko? Veš kaj, Aljuš, torej jaz nikoli nisem skrivala, da poznam Damirja Črnčeca. Ja. Nasprotno. Se tega ni treba skrivati, to je koristno, ne? Sploh za današnjo temo. Ne gre za to, da sem bila pravzaprav vesela, da ga poznam. Aha. In mi tudi ni narodno, da ga poznam. No. In mu tudi ne pripisujem nobenih slabih zlih namenov. Bi rekla, da mene bolj zanima, kdo je Šarcu podtaknil, bom rekla, Damirja Črnčeca, oziroma na kak način je Damir Črnčec prišel do Šarca. No, vse to je zanimivo vprašanje. To bi, žal, moram reči, odkar je on stopil v politiko, torej to visoko politiko, se ni oglasil pri meni, ne v pisarni, ne po telefonu, ne nikakor. To mi je lahko zelo žal, ker mislim, da bi mogoče kaj izvedela. Namreč, kako bi ti rekla, midva sva sodelovala, jaz kot odvetnica, on kot stranka, in včasih ta odnos, ko skrbiš za nekoga, dobiš posebej ženske v advokaturi, dobimo nek materinski nagon, in nekako vzamemo pod perutko svoje stranke. Ne vseh, določene, s katerimi nekje zašpila. Skratka, nekaj več se lahko pogovarjaš in si zaupaš. In mislim, da smo si midva relativno veliko zaupala. Sva tudi njegova je bila ideja o ustanovitvi te iniciative za svobodo govora. In meni težko bo kdo prodal, da je Šarec poznal Damirja preko njegovih dosti lucidnih tweetov, ker jih potem več ni cenil. No, tako da ne verjamem, da so bili tweeti Damirja Črnčeca tisto, kar ga je pripeljalo v kabinet. Nekdo pa ga je pripeljal v kabinet, in nekdo ga je Šarcu prodal. Kaj bi rekla? Moje prvo je bilo razočaranje, prva misel je bilo težko razočaranje nad tem, kar se je zgodilo. Potem pa sem si rekla, hvala Bogu, če imamo že predsednika vlade, kakršnega imamo, da je vse njegov svetovalec bolj pameten. To je recimo ena bolj pametnih potez, oziroma bi rekla skoraj edina Šarca. Če razmišljam, beseda lipobok v slovenščini, ne veš, stoji kot lipobok. No, mislim, to je tista, kar jaz vidim, ko pogledam Šarca. Stoji kot lipobok. Mislim, tako si to predstavljam, končno pri mojih letih vidim lipovega boga. Kar se tiče pa Damirja, pa kot sem rekla, jaz mu zaupam, mislim, da bi Šarec delal mnogo večje neumnosti, če ne bi imel tega svetovalca. Zanimivo pa bi mi bilo, namreč v resnici je bila Levica, ne bi bila proti, pa smo potem videli, da ni čist proti,
da je ostal, a je potem dejansko bil strani Levice, dan Šarcu v pomoč, ali je bil strani tako imenovane desnice. Tega v resnici mi ne vemo, ne? Ampak nekdo ga je postavil tja, kjer je danes, in če je prerastel Šarca, je to samo dobro za Slovenijo. Ampak, Lucija, ti praviš, ga zelo dobro poznaš, oziroma si ga poznala. Ne? Zdaj nimate stikov, si rekla, odkar je na funkciji, ok, to razumem. Zakaj se je on razšel, recimo, z Janezom Janšo potem? Veš, kako je? Jaz sem dobila od 3 zelo visokih, bi rekla, oseb na visokih položajih 3 različne razlage. Eno mi je dal on, drugo mi je dal Janez Janša, tretjo mi je dal pač ena tretja oseba, tudi zelo visoko. Vse 3 so bile različne. Ampak ker sem se tudi jaz razšla z Janezom Janšo, si predstavljam, zakaj. Mislim, da se z Janezom Janšo v nekem določenem trenutku več ni težko raziti. Jaz sem gledala slike Damirja leta 92 pri Depali vasi. Jaz sem tudi takrat v stranko stopila, pa ga se nismo poznala. In vsa ta leta je bil, bi rekla, Damir izjemno lojalen in tudi žrtvoval marsikatero uro in vse to. Torej bistveno bolj kot jaz, da se razumeva. Ni primerjave. In je mogel biti nekaj, da je to lojalnost nekaj presekal, mogel biti nekaj zelo hudega. Ena huda zamera in jaz ga v tej smeri ga ne obsojam, ker sem pač, kot rečeno, doživela to sama. Mi je pa žal, da je Damir mogoče zapravil neko priložnost v bodočnosti s to svojo funkcijo, ki jo upravlja danes. Damir je karizmatična osebnost, mislim, ima karizmo, je, če ga pogledava, ne, mislim, je dec, ne, mislim, tukaj ni dvoma. Torej bi bil ženskemu delu populacije imponiral, tak, kakršen je. Ni neumen, ima izkušnje, je izobražen. Nekaj pa je očitno vendarle narobe, kar je neka cokla. Nekaj ga nazaj, takrat, ko bi moral v bistvu biti on kandidat, bi bil bistveno bolj primeren kandidat, ga je nekaj zavrlo. Kaj? Ne vem. In to mi je žal. Prav, si bomo vzeli tu krajši premor, po katerem se vrnemo in nadaljujemo debato o tem, kdo je pravi predsednik vlade. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno Lucija Šikovec-Ušaj in dr. Blaž Mervlje. Pogovarjamo pa se o tem, kdo je pravi predsednik vlade, Marjan Šarec ali Damir Črnčec. Zdaj, Blaž, Lucija je rekla, da Damir po njenem mnenju se ni šel udinjati Šarcu, da ga tudi Šarc ni sam izbral, se pravi, da je bil podtaknjen. A se tebi zdi realno, recimo, da bi ga Janez Janša podtaknil Marjanu Šarcu, oziroma te bom takole vprašal, če bi ti danes postal direktor, ne vem, Univerzitetnega kliničnega centra Ljubljana, a bi vzel v službo glavnega svetovalca prejšnjega direktorja? Torej, jaz bi rekel na prvi del vprašanja, da bi se mi, glede na to, da imamo še zmeraj eno tako precej retardirano državo, se pravi daleč od nekega skandinavskega modela, tako kot bi si jaz recimo želel, kjer je država dober servis državljanov, ne pa poligon za neke nedorasle fantke, bi pač se mi ne zdelo čudno, da bi si en drugega malo podtikali. Če pa gremo na konkretna imena, bi se mi pa vsem čudno zdelo, da bi recimo druga stran, ne, se pravi torej ta ne Janša, ne, da bi bili toliko naivni, da bi recimo tak podtik sprejeli. Zdaj, če gremo pa na UKC Ljubljana, je pa to popolnoma druga situacija. Tam bi, če bi jaz bil direktor, bi pač poskušal delati za ljudi. In v tem primeru seveda je potrebno, nikakor ne bi vzel v službo nekoga, ki je bil že prej, torej del problema, ne rešitve, ker bi bilo treba pač vse resetirati in začeti na novo.
Zdaj, kakorkoli obračamo, nekako očitno se strinjamo, da Marjan Šarec ne vlada v resnici, ne, oziroma da pač ko vlada igra, ne, se on je po poklicu igralec in ves čas imamo nekako v zadnji občutek, da je to igra, se pravi, da je to neka vloga, ki jo igra, ti si celo tvitno Blaž, da je to njegova življenjska vloga, ne. To je po eni fotografiji Marjana Šarca na Downing Street 10, zdaj, ki je bil ta vrh NATO v Veliki Britaniji, zdaj po tej fotografiji res tako zgleda, kakor da je vesel kot v Disneylandu, ne. Kaj si hotel povedati, Blaž? Ja, mislim, tukaj, če pogledamo zdaj ta izraz na obrazu, ne, tukaj bi verjetno... Ratal mi je, sporoča, ne? Ja, no, ratal mi je, ne? Mislim, to je tako že precej Mr. Beanovsko, no. Zdaj, seveda je ta lutkovno gledališče rabi tudi glavno vlogo, se pravi glavno lutko. In zdaj, če smo imeli prej za te lutke neke psihopate z narcisoidno komponento, je zdaj ta gospod edini, ki je pravzaprav ima papir, licenco, je šolan. Zdaj, ker ga pa poznamo iz Foha, na štaciju karte prodava, tako kot Nejoči Peter. Ja, no, lej, saj poznamo ga pa nažalost, jaz ga nisem še zasledil iz kakšnih velikih odrskih desk, recimo slovenskih gledališč, poznamo ga pač iz malih odrskih desk gasilskih veselic, kjer je pač imel te svoje recimo monologe na nivoju pač Porgetov in Bab. Zdaj, če je to potem ta slika na Downing Streetu potem je pač definitivno to življenjska vloga. Vprašanje je, kaj bo potem, ko se bo ta končala. Ampak, Lucija, ti karakterni igralci se sicer kasneje razvijajo, ne? Mogoče je naš Marjan tudi tak karakterni igralec, ki v bistvu šele zdaj prihaja na svoj, ko bi rekel, na svoj račun. Ne? Veš, kako je, jaz se spominjam, mogoče ti ne brž, ne, Staneta Severja, njegov žal, ne, on je igral na koncu res po vaških odrih, ampak on je bil en velik slovenski igralec, ki so ga izvrgli zaradi čist politike. Šarec pa je v bistvu ravno obratno pot, ne? On je pa iz Skednov prišel v štalo oziroma v vlado, tako da ne vem, kje se bo njegov karakter izoblikoval. Mogoče pri porazu, poraz človeka spremeni nedvomno ga pa tudi lahko izboljša. Ne? Tako da Šarec je še relativno mlad, ne glede na, torej rok si je dal dolg še do smrti in mogoče bo iz njega nekega dni še kakšen igralec, resnično, ampak ne pa nikakor in nikoli pa ne politik. Vprašanje je, če bo on verjetno toliko neumen, vendarle ni, ne, da ve, da se bo enkrat ta življenjska vloga pač končala in da bo zastor verjetno tudi precej nenadoma padel, nepričakovano. In verjetno on pač ne pričakuje, da bo, ne vem, v politiki ostal. Če jaz prav razumem, ima on ene hude komplekse iz otroštva in če sem ga enkrat prav poslušal, je večkrat izjavil, da je mogel se velikokrat dokazovati. To pomeni, da ima on v sebi neko inercijo samo dokazovanja in verjetno izpolnjevanja tistih lukenj iz otroštva, ne vem, pač brez staršev odraščajo v takih razmerah, gotovo mi ni bilo tako lahko kot komu drugemu. Neka čudna pot šolanja in tako naprej. Skratka, on zdaj verjetno te stvari kompenzira z takimi vlogami, kar je pa problematično pri tej kompenzaciji, je pa ta psihopatska komponenta, ne, ker se on ne zaveda, da s tem, ko on sicer svoje luknje polni s temi vlogami, pa trpi država in državnost in državotvornost in pač ljudje. Ne. Zdaj on gleda očitno samo nase, ne pa na skupnost. Ampak jaz priznam, sem zmerom v dvomih. Ne? Kaj vidva mislita? A to pač, kot praviš ti, Blaž, mu toče ta njegov karakter na plano, ali on v resnici igra? Ne? Ker dosti ljudi reče, sej on igra to vlogo Drnovška in tako naprej. Včasih se mi pa zdi, da človek ne igra, ne? Da je pač tak, kakršen je. Kaj po vajnem mnenju je tu prevladujoče? Jaz mislim, da je on, ko je bil uradno igralec, igral vlogo Drnovška bistveno boljš kot zdaj, kjer v bistvu nekateri mu pripisujejo, da igra vlogo Drnovška, ampak razen tega, da malo glavo po stran drži, jaz mislim, da on nekako je kot igralec zgubljen. Ne? Problem je, da prišepetovalca ni vedno zraven. To je to, Igralci imajo navado, da imajo le prišepetovalce. To smo mislili, da je Damir. Ne? Je Damir pol tisti, ki prišepetuje? Jaz mislim, da ja.
A pa je Marjan Šarec tak človek, da bi recimo komurkoli v toliko zaupal, da bi mu prvič zmerom verjel na besedo in drugič, da če bi ga ta človek v kakršnem koli smislu ogrožal, bodi si tako, kot pravi Matej Tonin, ne, se pravi, Črnčec je pravi predsednik vlade, to se Šarcu verjetno ne more dopasti, ker človek je vendarle rad predsednik vlade, to se mu vidi, ne, ali pa po drugi strani, da bi ga ogrožal, da bi kakšno senco na njega metal, a bi Marjan Šarec dopustil to komurkoli, da je v takem položaju napram njemu? Mislim, da je Šarec prejel to funkcijo oziroma to pozicijo takoj na začetku, da je dejansko vse kadre, kontakte kot župan Kamnika z nekaterimi ljudi nedvomno imel, ampak brez dvoma pa je s svojimi funkcijami, Črnčec imel bistveno več ljudi poznal, bistveno več ustreznih ali neustreznih, se vseeno, ampak nabor kadra je vsekakor mu dostavil Damir Črnčec. Nekako tudi zgleda, ne? Se pravi, preko slej vsazga slišimo, ali da je pri njemu doktorirala, ali da jo pozna iz obrambnih krogov, ne? Ja, to drži, ja. Tako da jaz kot da bi nekdo vedel, da Šarec tega ne bo zmogel nositi. No? Jaz imam ta občutek, lahko sem čist mim, ampak in da mu je dal pač prišepetovalca, kot smo rekli. Ali mu je to všeč ali ne, bomo videli, kako se bo zgodba zaključila. Ali je to konec Šarca in začetek Damirja Črnčeca v veliki vlogi, ali je pa pač konec za oba. To bo čas pokazal, ampak zaenkrat mislim, da bi bil brez njega bistveno bolj zgubljen, kot je z njim. No, torej, zdaj se vidimo, kam gre. No? V Bosno, pa iz Bosne v Ljubljano, pa skratka, domet je tukaj nekje. No? Šarec se je naučil na akademiji dobro zlagati stavke in jih lepo povedati, stavki pa nimajo vsebine, če nima prešepetovalca. Jaz mislim, da ko si prej vprašal, če on lahko prenese nekoga večjega od sebe, jaz mislim, da njemu je popolnoma vseeno za to. Njemu je bistvo, da s igranjem teh vlog polni luknje, psihološke pač komplekse iz preteklosti, kaj in kako se pa v resnici dogaja, pa popolnoma vseeno in kam ga predstavljajo in s helikopterji vozijo. Mislim, da ta nasmešek na Downing Streetu vse pove. Ja, mislim, se pa strinjate, da uživa v tej vlogi, ne trpi človek. Ja, Komašek je pojedel smetano, mislim, ne brikete, ker smetano. A je možno, da je zdaj pač v bistvu s temi, ko so se stvari začele zapletati, recimo poznamo te zgodbe od Telekoma, potem Petrola, najbolj seveda takrat te udarijo, kot te udarijo po tvojih nekih intimnih relacijah, kot je recimo ta zaposlitev te njegove prijateljice, sodelavke, karkoli že na Sovi in vse afere, ki so potem zaradi tega prišle na dan. Je to nek razlog, kjer bi po vajnem mnenju je Marjan Šarec nehal uživati in bi zaradi tega lahko zdaj se bolj po strani gledala z Damirjem Črnčecem, oziroma koliko sploh se lahko ona dva po strani gledata, ali sta, kot praviš ti, Lucija, pač navezana en na drugega in morata zdaj vztrajati do konca, ali bo ta bridek ali pa srečen? Jaz mislim, da morata vztrajati do konca, da tle druge ni. Tako da vsekakor pa sem pa videla pri Toninu, mislim, to njegovo razburjenost, zaradi tiste to je verjetno posledica kazenske ovadbe, za katero je mislil, da ni, pa da je, kjer je v bistvu mu nobeden ni niti pritrjeval, torej niso skočili proti, to je res, ampak tudi kakšnega silnega navdušenja nad njegovimi zaključki. Ni bilo navdušenja, ampak to lahko obvisi kar v zraku v neki normalni evropski državi, da tam eden reče na televiziji, predsednik stranke, predsednik NOVS-a, bivši predsednik parlamenta, sicer kratek čas, dejanski predsednik vlade je nekdo drug, pa mben ne trzne. To je čuden, ne? To je čuden in še bolj čuden je, da ne pove kdo. Mislim, zakaj tukaj je pika in zakaj ni vejica in ne nadaljuje. Se je povedal, rekel je, da Damir Črnčec to. Ja, Damir, točno, to je res rekel, ampak mislim, jaz osebno mislim, Ti misliš, da ni? Da so še neki drugi ljudje od zadnji? Seveda, mislim, meni se zdi to naivno razmišljati o tem. Meni se zdi pri tej aferi, konkretno že, če si jo omenil, se mi zdi, zdaj ta osebni nivo pa intimni, to se bojo že doma sami zmenili, tako kot je, mislim, že Bojan napisal Požarna, ampak to je problematično, kaj to pomeni za našo varnostno-obveščevalno agencijo.
če ne znajo skriti niti ene zaposlitve, zdaj, a je ljubica ali ni, to je druga stvar, ampak če ne znajo skriti zaposlenega, mislim, ali pa zaposlitve nekoga, kaj potem mi lahko od take obveščevalno-varnostne agencije zares pričakujemo in kako se nam šele morajo pač obveščevalci tujih držav krohotati in valjati po tleh, ko to gledajo. Ja, hujš bi bilo sam še, če bi vohunski kombi pelala čez mejo na Hrvaško. To drugega jaz ne vidim, kar bi lahko bilo hujše od tega. Ne? Ampak dejansko je ta obveščevalna služba v sramoto te države, a ne, je pa verjetno to vse kot zdravstvo. Skratka, tukaj ne more ena zadeva funkcionirati, če so druge narobe. Jaz mislim, da je to je dobra istočnica, ki je dala zdaj Lucija, to je tako kot zdravstvo. Jaz mislim, da to je problem te naše države v narekovajih je ta, da jo v nekem krču drži stara generacija, torej teh skoraj 80-letnikov iz 20. stoletja, in ta krč nas drži tako ali drugače mentalno, moralno, etično, logistično in tako naprej kot državo v 20. stoletju. Ta krč pa ne bo popustil, dokler te ljudje dobesedno ne bodo pomrli, pa še takrat bo nastopil rigor mortis in šele ko bojo začele se mišice dobesedno razkrajati, šele takrat bo možno začeti v tej državi karkoli spreminjati. Dva primera imamo, recimo kadrovska, kjer bi lahko se pogovarjali o tem, kakšna je recimo vloga ali pa ta relacija Marjan Šarec, Damir Črnčec. Prvi je zdaj ta zadnji, ki se meni zdi sicer čisto soboten, ampak okej, se pogovarjamo o tem, predlog tuje državljanke Angelike Mlinar za ministrico. Če se strinjamo, da Damir Črnčec ve veliko več o državi ali pa o tem, kaj je država, kot Marjan Šarec, kako bi on po vajnem mnenju tukaj odreagiral? Bi pač rekel Šarcu, ne se hecati ali ne? In drugi primer, kadrovski, ki gre pa v štric tisto tezo tvoja, Lucija, da mu ga je mogoče Janša potaknil Črnčeca Šarcu, je pa recimo Vida Žurga v upravi Telekoma Slovenije. Vemo, Vida Žurga je bila računovodkinja SDS-a. Se pravi, pri teh dveh kadrovskih primerih, kaj vidva mislite, kje se tu zdaj vidi vloga Damira Črnčeca? Jaz mislim, da če bi imel Črnčec vpliv na to takšen, kot ne bi nikoli dopustil Angelike Mlinar kot neke ministrice. Tukaj računam, da ga poznam. Tukaj mislim, da je tudi Šarec da tudi Šarec sam pri vsej svojim tem... Še njemu se to zdi malo čudno. Še njemu tako in ne nazadnje, ga ni Slovenca, ki se mu to ne bi zdelo čudno. Vem, da bi bili mi grozno zadovoljni, če smo vedno ponosni, če je kakšen zamejski Slovenc izvoljen v italijanski parlament kot predstavnik kot Slovenc, ne glede na to, da ni predstavnik slovenske manjšine. Ampak seveda je to druga zgodba. Pri nas pa to je človek, ki ima italijansko državljanstvo in ki živi v Italiji in je pač Italijan po vseh formalnih pogojih. Da pa zdaj uvažamo in ne uvažamo zdaj neke politike prvega razreda, a ne prvega ranga, ampak uvažamo neke škartirane zadeve, ki so jih drugi odvrgli, pa pač se gospa je lahko simpatična, lahko dobro peče, a ne, ampak veš, tukaj jaz mislim, da gre bolj za to zadevo, da je ona vendarle bila partnerka človeka, ki je bil v upravi Mercatorja, ki je bil pri Sparkasse, če se ne motim. Unicredit banki, ja. Ali Unicredit, skratka, gre za človeka, ki ni neznan tem krogom, za kateri jaz mislim, da vladajo v Sloveniji. Ne? In da je v bistvu jo spoznala Alenka Bratušek preko Jankoviča in preko teh krogov. Tako da ne verjamem, da je nepopisan list za Slovenijo, da jo določeni krogi poznajo in da se določeni krogi veselijo nekih domnevnih denarjev, ki ne bi prileteli iz Brusla samo zato, ker je bila ona tam članica parlamenta. Mislim, pol se res vprašaš, kje smo, če zdaj nekdo, ki je bil član parlamenta iz Avstrije, bo pa Sloveniji izrihtal kohezijska sredstva. Ne? Najbolj simpatična teorija, ki sem jaz slišal, je ta, da je Angelika Mlinar pač punca bivša od Katarine Kresal. Meni bi se ta razlaga, pa moram priznati, nič ne trdim, da je res ali da ni, ampak moram priznati, da meni osebno bi se ta razlaga še najbolj sprejemljiva zdela, ker
pa bi saj razumel, zakaj je recimo tiščijo tako naprej. Zdaj pa res ne razumem. Blaž, kaj ti praviš, recimo, ta pač bivša računovodkinja SDS-a v upravi Telekoma, kamor je očitno skadriral kabinet predsednika vlade, če že ne Damir Črnčec osebno, kaj ti to pove? Mislim, jaz bom na hitro na to odgovoril, ampak bi predvsem komentiral ta fenomen Angelike Mlinar. Zdaj, Vide Žorge, jaz ne poznam, če je pač, ne vem, bila članica SDS ali kakorkoli, sej to ni nič presenetljivo. Sej eni in drugi podtikajo enemu pa drugmu, ne vem, a so to vohljači ali karkoli, v ta državna podjetja, kjer je pač interes, da pač lahko pleniš. Zdaj, kar se tiče pa ta fenomen, to pa je po mojem veliko bolj pomembno za državo Slovenijo. Namreč lahko govorimo sicer, da je gospa, ne vem, Koroška Slovenka, ampak jaz tukaj ne bi preveč te patetike sešel, ker v bistvu jaz nimam seveda nič proti koroškim Slovencem, sem ponosen njih in tako naprej, ampak vse je imeti ritko na varnem, je luštno, se pravi, vemo, da je boljš imeti v takih postavi in pogojih avstrijsko državljanstvo pa avstrijsko plačo, mislim, če bi bili te ljudje tako zelo zavedni, bi pač že zdavnaj si uredili pač slovensko državljanstvo, se premaknili sem, vsaj tisti, ki nimajo nekih družinskih ali kakšnih drugih zavor, da to ne morejo narediti. No in zdaj, če gremo konkretno na to Angeliko Mlinar, ona pač žal, ne glede na to, a je slovenska, Koroška Slovenka, ona je pač avstrijska državljanka. In jaz mislim, da predpogoj, če ti želiš vstopiti v politiko v neki državi, moraš biti državljan tiste države. Če sem danes prav videl na Twitterju, je nekdo izsek tega 13. člena zakona o državljanstvu Republike Slovenije pač prlimu na Twitter, je tam jasno napisano, ti si lahko po hitrem postopku naturaliziran in dobiš državljanstvo, če si živel in lahko dokažeš, da si živel najmanj 1 leto skupaj v Republiki Sloveniji in če si že iz prejšnjih ravnanj in dejanj nakazuješ, da boš vsaj v eni od teh panog, kot so šport, kultura, znanost, gospodarstvo, pomenil bistveno dodano vrednost za Republiko Slovenijo. Potem lahko na hitro dobiš pač to državljanstvo. Zdaj, ne vem, če je Angelika Mlinar kot propadla avstrijska političarka ustreza tem kategorijam. In tukaj se lahko tudi na koncu vprašamo obratno. Alenka Bratušek je pač en blef, en del tega lutkovnega gledališča in ko bo zastor padel, postala seveda ravno tako nezaposljiv kader, kot je trenutno Angelika Mlinar v Avstriji. Pa me zanima, če bo takrat na podoben način po hitrem postopku v Avstriji recimo lahko dobila državljanstvo in vstopila v politiko, zato ker pač tam nekoga pozna. Ja. Mislim, da to ni možno in je to tudi nekako dokaz, da se v bistvu, če bo do tega prišlo, ne samo, da se nekdo norca dela iz državljanov in iz države Republike Slovenije, ampak je po tistem členu, 13. členu tega zakona o državljanstvu, je to protizakonito dejanje. Če gre za izredno naturalizacijo, ampak mislim, da so tam še neka posebna določila za Slovence v tujini oziroma v zamejstvu. Verjetno cika je na to, ampak v vsakem primeru se meni osebno zdi nesprejemljivo, da se uradno predlaga človeka, ki ne izpolnjuje niti formalnih pogojev. V končni fazi ima tujo državljanstvo zdaj. Torej, zaradi mene je lahko Angelika Mlinar ali pa Frida ne vem kaj. Zame to ne spremeni zdaj, če je Slovenka rodom, ima tuje državljanstvo in to je potem danes Angelika Mlinar. Jutri bo pa nekdo prišel iz Srbije in bo imel iste pravice, in bo tudi ravno tako lahko postal predsednik vlade. Sej pač bo imel srbsko državljanstvo, sovat, bo rekel, kakšen. In jaz moram priznati, da kot je rekel ko so komentator, dejstvo je, da tukaj lahko smo ponosni, da imamo Slovence v Avstriji, da so ohranili slovenstvo, ampak to je to. Ti ljudje so kakorkoli bili njihovi predniki na nekem referendumu, plebiscitu in so se odločili za Avstrijo. Tukaj je še ena komponenta, tukaj jaz bi še eno komponento izpostavil. Trenutno lutkovno gledališče, ki mu eni rečejo Vlada Republike Slovenije, je pač ena bizarna skupina ljudi. Sej, če pogledamo, polovico jih je že Bojan Požar s članki odstranil že pred enim letom oziroma pol leta. Od te polovice, ki so ostali, polovice sploh ne poznamo po imenih.
in ta četrtina, ki ostane, ne, so pa eni bizarni kadri, ampak z področja, v katerih jih držijo pri življenju, so pa le zanimiva. Ne. Recimo, Ministrstvo za kolektorjevo infrastrukturo, tam je ministrica Alenka Bratušek, ki ne vem, če je zbrala, če sem prav zasledil, vsega skupaj 400 glasov. Ja. To je pač, a je to pač legitimnost, ti da neko legitimiteto, taka številka. Potem imamo ministra Erjavca, ne, ki pač tukaj sploh ne bi komentiral, tukaj zmanjka pridevnikov, ki je tudi dobil več, ni dobil 400 glasov. Potem imamo še tega bivšega direktorja hortikulturnega podjetja, torej semenarna Dedeša Bedra. Ampak kaj je značilno za vsa ta ministrstva? To so ministrstvo za infrastrukturo, zdravstvo in pa vojska. To so pač še edini preostali stabilni kanali za plenjenje davkoplačevalskega denarja in zato jih držijo pač na vse kriplje pri življenju. Za ostalo pa, da končam, ali je ta negativna selekcija res prišla že do takega dna, da nimamo kaj več postrgati, da moramo uvažati tuje državljane za ministre v Republiki Sloveniji. A nimamo nobenih svojih kompetentnih ljudi? To potrjuje tisto teorijo, da imamo samo ljudi samo za 1,5 politične elite. Ne? To je bilo vedno na začetku samostojne Slovenije, je bilo rečeno, vsi mi se ne moramo iti demokracije, vsi sploh nimamo ljudi. In zdaj se res kaže, da dejansko očitno teh ljudi nimamo, ker vsi, ki nekaj delajo, se držijo proč, a ne tisti, ki ustvarjajo. Kar se tiče pa ozadja, pa mislim, da prihaja do menjave generacij. Kučan in njegovi tovariši so doživeli to starost, ko bo treba posle predati mlajšim. In mislim, da je ta trenutek ta vakuum in zato je ta država dejansko ne ve niti, kdo jo v resnici vodi. Ne. Takrat se je vedlo, tukaj je, mislim, da danes Kučan več nima te vloge, njegovi razni svetovalci so tudi ustareli, tako da se čaka novega Kučana, ki bo iz ozadja prevzel to vlogo, ki jo je imel Kučan. In zato jaz mislim, da smo še daleč od neke demokracije, da še vedno dejansko igramo demokracijo, se igramo demokracijo in se igramo državo. Tako kot je rekel. Mi se zato izpravljamo, mislim, mi imamo lutkovno gledališče že 28 let, sej demokracije nikoli nismo zares imeli. Mi pravimo, da imamo demokracijo, ampak to je samo iluzija demokracije. Komunistična partija je razpadla na frakcije, te frakcije so nam porinili na politično prizorišče kot ponudbo in prodali to kot demokracijo. Če počasi sklenemo, kje vidva vidita nadaljevanje karijere, politične karijere, tako Marjana Šarca kot Damira Črnčeca, po naslednjih volitvah recimo? Ja, jaz osebno ne verjamem, da bo Damir Črnčec sploh v politiki ostal. Okay. Mislim, da bo se zaposlil v tujini, bil je že mislim, da pri NATO ali nekje. Yeah. Skratka, tukaj bolj vidim njegovo pot naprej, kar se tiče pa Marjana Šarca, pa mislim, da bo ves zadovoljen, če se bo vrnil v svoje kozovce in na svoje gasilske veselice. Okay. In mislim, da bo tudi bolj zabaval ljudi kot jih danes. Ne? Tako da mislim, da je to zgodba, ki je zaključena, tako kot je zgodba Cerarja zaključena, s tem, da Cerar še hodi in dela škodo, mislim pa, da Šarec bo zaključil tudi s tem. Tako da jaz jima ne prerokujem. Cerar je tako kot Duracell zajček iz reklame, ne? Ker vsi zajčki so že nehali, on pa še kar naprej se premika. Ja. Dr. Blaž Mrevle, Lucija Šikovec Ušaj, najlepša hvala za vajine današnje komentarje v naši oddaji. Gledalke, gledalci, to je bil detektivski 365. faktor na TV3. Glejte nas v živo spet jutri, ko bosta Ivan Simič in Rado Pezdir komentirala, komu se pri nas sploh splača biti podjetnik. Predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.